vesela sem, da smo danes tukaj in da smo del tega res izvrstnega dogodka na temo mobilnosti starejših. Mislim, da je prav, da se javnost opozarja na izzive dolgoživosti, ki Slovenijo čakajo v prihodnosti. Še bolj prav pa je, da čim več govorimo o rešitvah, ki odgovarjajo na ključne težave, s katerimi se starostniki pravzaprav srečujejo. In v to smer delujemo tudi v podjetju Moj načrt, kjer smo razvili novo, inovativno spletno platformo za oskrbo na domu, imenovano Junaki na domu. Ta platforma je namenjena predvsem tistim, ki zaradi starostne oslabelosti, kronične bolezni, poškodbe ali invalidnosti potrebujejo pomoč pri temeljnih dnevnih opravilih ali pa si želijo zgolj hitrejše rehabilitacije po poškodbi. Na voljo bo širok spekter različnih storitev, vse od spremstva in družabništva, gospodinske pomoči in postrežbe na domu, fizioterapije, delovne terapije, frizerskih storitev, masaž in pa vse do medicinske pedikure na domu. Je pa pri teh storitvah ključnega pomena na eni strani strokovnost izvajalcev in na drugi strani zaupanje v človeka, ki stopi čez prag domačega okolja starostnika. In naši junaki na domu so ravno zato vnaprej preverjeni z vidika ustreznosti izobrazbe, preteklih referenc in pa tudi strokovnih kompetenc za upravljanje takšnih storitev.